To je tvoja slovenska doza interneta. Mark, Mija in Ela so se družili na plaži. Ko so se vračali z vode, se je Ela po nesreči usedela na Mijina sončna očala. Zelo ji je bilo žal. A se je Mija malo razjezila, ker so ji veliko pomenila. Mija je Marku kasneje tudi povedala, da je Elo preveč zagovarja in da ji ne bodo vedno reševali riti. Zato sta se malo pičila, a se je Mija potem preko SMS-ja opravičila Marku, da ne zna z otroci. No, si se sam sončna očala. Na razstavi je Julija izvedela, da hodi Mark na psihoterapije k Nadi. Zelo je bila jezna, češ da zakaj je edino polno to naredil za hrbtom nje in bila je tudi jezna na Nado, da naj pusti njeno družino pri miru. In da Mark ne potrebuje nobene pomoči. In tako je odšla domov. Mož je šel za njo domov in sta se sprla na mesto, da bi se v miru pogovorila. Povedala mu je, da je nič reden, da nista nikoli bila za skupaj in da še vedno nista in da sploh nima smisla, da je še z njim. Ampak kot moški si pa absolutna nula. Nula. Zato je zatem odšel od doma, ker ga je Julija nagnala. In kam nekam se je odpravil, do Nade seveda. Že tako sta si všeč, sedaj v krizi pa je krenil do nje. Bomo videli, kaj se bo zgodilo, hihi. Sem ne morem celka sama spiti. Všečkajte, komentirajte, delite video in se naročite na kanal.